Zdaj, model, kaj to hitro odpirate? Ja, zbiram slikce, da bom imel za spomin Evropsko prvenstvo v Sloveniji. Iz mojih otroških let se spomnim, ko smo zbirali slikce fuzbalerjev, pa životinjsko carstvo, pa te finte. Zdaj pa videti vse te košarkaše, legende, naše reprezentanco. In ta album je pa res nekaj posebnega. No, ki si čapa. Ti ne govori, jaz govorim. Glej ga, Jane, spet. Stari, pa to, jaz sem gledal, polovico sam glave. Pa je red? Kaj me jebeš zdaj, stari? Petka, 82, 137 pa 180. Tako da, če kakšen ima, naj pošlje na zvezo, pa bo oni ven dal. Evo me! Stari, to fino. Spar, ponosni sponzor dogodka Eurobasket 2013.